da mi upoznamo naše prijatelje iz Slovenije, koje napore ulažemo u Hrvatskoj, ali jednako tako i da izrazimo i svoju potrebu za potporom na koju smo, ja moram reći, u zadnje vrijeme zdušno nailazili. Do kraja 6. mjeseca za mađarsko predsjedanja zatvoriti pregovore i ono što znamo reći, ne krenuti na novi put, nego vratiti se kući, jer Hrvatska spada zasigurno stoljetno u prostore, u kulturu, u običaje, u tradiciju zemalja s kojima se želi združiti, gdje žele ući. Jaz sem seveda izredno vesel, da smo ta srečanja z Hrvaško seljaško stranko obnovili. Namreč Slovenska ljudska stranka je v preteklosti pred mnogimi leti imela tesne stike z nam prijateljsko in sorodno stranko in so se čez čas pač nekoliko ohladili in prav je, da te stike, ta srečanja obnovimo. Tako kot je predsednik povedal, smo se danes pogovarjali o mnogih izkušnjah, mnogih problemih, ki nastarejo. Ugotavljali smo, da so v veliko primerih podobni. Res je, da v Sloveniji nimamo ladjedelnic, s tem v Sloveniji nimamo problemov, imamo pa nekatere druge podobne probleme, tako na področju pridelave zdrave hrane, zaščiti recimo kmetijskih zemljišč, da ne bom rekel z problemom javne uprave, kjer nikoli ni dovolj denarja, pa bi bilo potrebno seveda to javno upravo tako v eni kot tudi pri nas seveda racionalizirati, jo postaviti učinkovitejšo in še mnoga druga vprašanja. Je pa res, da smo imeli premalo časa, da bi odprli vsa vprašanja, morda izmenjali vse izkušnje, ampak verjamem, da bo v prihodnosti še dovolj časa za to.